Nas zdaj pa lahko vzamete tiste, ki so mehke krtače. Imajo take odlake, zelo mehke. Ni jih dost, ni jih dost, zato bomo mogli si jih malo porazdeliti. Ja, taj ne v redu. Čakaj, ne, ta pa ni v redu, manca. Daj zub nazaj, ta ni mehka. Jo, pa Lili, daj mi. Zubi na rokama, Lili. Ali počakamo. Ova, ne, noro. Že spet zgodila eno baterijo, kot pa prijatelj. Pa greš, ali pa spravo, 5 cm, tak ni v njih